Jaz sem Luka Ivanič, po poklicu sem pravnik, drugače sem pa sekretar v Ministrstvu za okolje in prostor, kjer vodim službo za sistem okolja in prostora. To je pravzaprav neke vrste sistemska oziroma pravna služba za pripravo predpisov pa sistemskih rešitev. To je služba, ki se je vzpostavila pravzaprav z na novo oziroma ponovno vzpostavljenim Ministrstvom za okolje in prostor. In njen namen je nekako, da skuša preseči to zdaj že kar tradicionalno dihotomijo okolja pa prostora, ne, kot dveh ločenih sistemov, kar seveda ni res. Ne. Konkretno za soseske ni nič tazga. Ne. Dejstvo je, da sodi to vprašanje pravzaprav v širši ali pa ožji sklop področja urejanja prostora oziroma prostorskega načrtovanja, kar pomeni, da danes področje načrtovanja sosesk ali pa njihove izgradne ureja ta zakon o prostorskem načrtovanju pa zakon o graditvi objektov, do neke mere tudi še zakon o urejanju prostora. Zdaj, da bi tole čisto dokončno razložili, bi rabili vsaj en popoldan, ne, ker je dejstvo, da ta zakonodaja pravzaprav do leta 2002 oziroma 2003 smo imeli v Republiki Sloveniji pravzaprav se od samosvojitve dalje še zmeri v veljavi bivšo republiško zakonodajo, se pravi še iz časa bivše republike Jugoslavije. Potem je bil ta zakonodaja nadomeščena leta 2003 s popolnoma novima zakonoma, zakon o urejanju prostora in zakon o graditvi objektov. Potem se je pa ta zadeva do danes začela spet drobiti skozi številne nove zakone, področne zakone. Skratka, pravni korpus, ki ureja to vprašanje, je pravzaprav zelo obsežen, precej kompleksen in ne bom rekel, da ne celo mogoče kdaj tudi malo samim sebi nasprotijo. To, o čemer konkretno se pa mi danes pogovarjamo, pa še neko dodatno dimenzijo, in sicer ta je pa civilno pravna oziroma stvarno pravna, ne, se pa tiče neke sprege, steka ali pa konflikta med nekimi javnimi interesi v prostoru pa nekimi zasebnimi, ne, interesi v prostoru. Glavna značilnost prejšnjega sistema je bila ta, da ker je bilo vse naše, je bilo s tem pravzaprav na nek način lažje upravljati. Ne? Zdaj, ko smo pa v sferi privatnega lastništva na objektih, zemljiščih ali pa posameznih delih stavb v etažni lastnini, pa to postane težje. Ne? Deloma zato, ker morajo pač vsi za popust, kar še nismo vsi, da seveda ni samo, in to velja sploh za soseske take, kjer so blokovske, se pravi, kjer je velike etažne lastnine, da smo tudi lastniki skupnih delov stavb in da smo lastniki tudi pravzaprav zemljišča, ne? In da je te zadeve treba imeti lastninsko urejene in da je treba imeti tudi urejene v smislu upravljanja. Zgodba z bivšo družbeno lastnino pa z denacionalizacijskimi postopki pa še dodatno zapleta vse skupaj. Ne? Skratka, so kar veliki konflikti ponekod. V nekaterih soseskah vemo, da je pravzaprav prihajalo do nekih ekscesnih situacij, kjer so tista bivša zemljišča, ki naj bi bila funkcionalna zemljišča blokov, pravzaprav potem bila olastninjena, ko je potem prihajalo do prometa s temi zemljišči, so pravzaprav lastniki postali ljudje, ki niso lastniki etažnih delov teh stavb in so potem ta zemljišča, ki so bila nekoč skupna, ne, pač prodajati, oddajati nazaj tem ljudem, katerim sicer to pripada. Zdaj, bili so poskusi reševanja te problematike, pravzaprav vse od samega prehoda, ki ga je tudi pravzaprav sprejem mnoga stvarno pravnega zakonika, ne, nekako obeležil ali pa povzročil, kako te stvari nasloviti. En zadnjih poskusov je tudi ta zakon o vzpostavitvi etažne lastnine sploh ne bom znal celega naslova povedati, ker je zelo dolg, ampak ta se tudi ukvarja seveda z lastninjenjem etažnih delov in z pravzaprav funkcionalnimi zemljišči. Ne ravno najbolje. Ne? Recimo že ta osnovna delitev zemljišč, se pravi parcelacija, spreminjanje mej parcel in podobno, je nekaj, kar je recimo regulirano v prostorskih aktih. Prostorski akti povejo, kako bi pravzaprav mogle stvari biti za to, da lahko objekti potem, ko so izvedeni, da so izvedeni in potem, ko so izvedeni, da funkcionirajo. Ampak se tudi v, bom rekel, sodnih postopkih, v civilnopravnih zadevah dostkrat te stvari delijo brez upoštevanja tega javnega interesa, ki naj bi se skozi določbe, recimo o velikosti parcela, ne, v dejanju skozi prostorske akte. Tako da bi rekel, da dostkrat so šli te postopki na škodo javnega interesa, ki pa
Bom tako rekel, to zna seveda izpasti kritično, ne? Zmer se gleda samo na neke institucije, kako bojo ta javni interes zagotavljala. Ne? Tudi sami ljudje, očitno uporabniki neposredni tega prostora, jim je to neka, bi rekel, ni jim to prva misel. Ne? Seveda potem, pa ko pride do težav, takrat se pa boleče zavejo, da so nekateri postopki bili vedeni, mislim, bili vodeni brez njihovega sodelovanja, ali pa tudi, če so sodelovali, da so sodelovali na napačen način. Te odločitve, ki pa tako nastanejo, pa niso zmer reverzibilne, ne? Tako da rečeš, nač bomo pa vzpostavili v prejšnje stanje. Dejstvo, s katerega je treba upoštevati v teh postopkih, je pa to, da imamo pač Slovenci res visoko stopno zasebne lastnine. Ne? Praktično vsi smo lastniki stanovanj, kar pomeni, da v primeru enega večjega bloka, kjer je recimo 40, 50 ali pa 100 stanovanj, imamo upravka tudi s približno takšnim številom lastnikov. Ne? In eni so bolj zainteresirani, eni so manj zainteresirani. Tudi ta interes je potem različen. Ne? Že ta, skratka, čist človeški faktor je tukaj tudi en velik dejavnik. Ne? To, da je bila ta zadeva pravzaprav umeščena v zakon o graditvi objektov, je ena taka, ne bom rekel lapsus, ampak je pravzaprav nenavadno. Ne? V zakon spada samo zato, ker je tukaj ta pridevnik grajeno javno dobro, ne? In to je pač zakon o graditvi objektov. Drugače, ta zadeva ni pravzaprav ničemer povezana siceršno materijo tega zakona, ki govori o projektiranju, a ne? O dokumentaciji, o postopku pridobivanja gradbenega dovoljenja, pa potem uporabnega dovoljenja. In zdaj, ko to zadevo postavljamo na novo, bomo pravzaprav to področje prestavili v zakon o prostorskem načrtovanju, pa tudi tja mislim, da ne sodi ravno najbolje. Ključen problem pri grajenem javnem dobro je to, da seveda stvarno pravni zakonnik pove, kaj javno dobro je. Ne? In ima eno tako zelo splošno definicijo, tako kot je sicer zakon stvarno pravni zelo tak kratek, a ne zelo abstrakten pravzaprav predpis. In pravzaprav prepušča pa detaljnejšo določitev, kaj je grajeno javno dobro področnim predpisom. Ne? In zdaj problem je pa, da te področni predpisi pa pravzaprav niti niso svoje naloge opravili. Ne? Zakon o graditvi objektov pravi tako nekako, da to so pač te površine, ki so pravzaprav skupni rabi, ki so pod enakimi pogoji dostopni vsem in pravi, kot so, zato pravi, da je to primerjalna oziroma z naštevanjem primerov tehnika normiranja in tam pravi trgi, pasaže, pokopališča in podobne površine, ne? Ni pa ta nabor zaključen. In to pravzaprav v preteklosti niti ni bil kakšen tudi problem, potem se je pa z sprejemom zakona o davku na nepremičnine ta zgodba izkazala za problematično, ker kar naenkrat so občine, ki so pravzaprav želele izuzeti nekatere površine ali pa stavbe v njihovi lasti, so jih začele razglašati za grajeno javno dobro. Ne? In so rekli, recimo, šola je grajeno javno dobro, vrtec je grajeno javno dobro, knjižnica je grajeno javno dobro, pa to ni nujno res. Ne? Ampak ker ni bilo v zakonu ni našteto, kaj to pravzaprav je, so šle po tej poti, ker je bilo seveda grajeno javno dobro oproščeno plačilo davka na nepremičnine. Vprašanje grajenega javnega dobra, ki je v zasebni lastnini, je pravzaprav mečken, ne, že sliši se malo kontradiktorno. Ne? Javno dobro v zasebni lastnini, tudi vi sami omenjate, da seveda v tujini take primere poznamo. Pri nas jih tudi poznamo, ampak skozi dejstvo, da niso bili pravzaprav, ne zato, ker bi zakonodaja to omogočala, ampak ker so marsikateri objekti, ki so javno dobro, ki so grajeno javno dobro, tukaj mislim pa predvsem ceste, ki so po samem zakonu grajeno javno dobro, da pravzaprav potekajo po zasebnih zemljiščih, ker še nikoli ni bilo to sprovedeno. Zdaj vi se seveda fokusirate bolj na te soseske, a ne na ta javni prostor v naseljih. Tukaj tudi vidimo, da nekatere občine v zelo velik napora vlagajo to, da bi pravzaprav opredelile ta območja, pa da bi jih potem tudi ustrezno lastniško uredile. Nekatere druge mečken manj. Ne? Je pa to predvsem povezan s temi mogoče večjimi naselji, z bolj kompleksnimi naselji, s tistimi soseskami, kjer je šlo za neko to kompleksno gradno celih sosesk v preteklosti, pa kjer potem ta lastniška razmerja niso bila urejena in so še danes pravzaprav ogromne površine med v takih blokovskih naseljih še lastniško neurejene. Ne? Ena od temeljnih atributov zasebne lastnine je, da pomeni to, da od njene uporabe izključiš ostale, ne? Zato pa je tvoja. Ne?
In zdaj dejstvo, da je tam to pač neka kolektivna lastnina, kjer je več lastnikov, to ničemer ne spremeni, tisto zemljišče je njihovo, ne, in bi lahko pravzaprav pot preprečal, ne. Konec koncev mogoče s postavitvijo kakšnih ograj in podobnega, če seveda spet prostorski akt to dopušča. Jaz poznam te primere, po soseskah je ogromen teh bližanc, ne, ki pravzaprav ne samo, da so nastali tako, da je nekdo čez hodil pa jim pomendral travo, ampak so dejansko urejene kot take, so tlakovane, so, ne vem, gre pa za neke makadamske in podobno. Ne. Ravno v teh primerih, bom rekel, nimam zdajle v glavi ene rešitve. Ne. Pravzaprav bi lahko rekel, da kaj pa vem, ne, bi lahko šlo za neko služnost, ne, ki jo imajo pač vsi ostali, da tam čez hodijo, sam značaj služnosti je tudi tak, da pravzaprav je zmeri podeljena nekomu za določen čas ali pa za nek namen, ne. Tukaj pa pravzaprav govorimo o neki taki najširši rabi, ne. Dobro, ne ravno vožnje z motornimi vozili, ampak vsi hodijo čez peš, ne, in si mislim, da bi bili ljudje zelo presenečeni, če bi en dan tam nekdo postavil ograjo, ne, kar bi bilo pravzaprav čist ok, ne, ampak bi se jim zdel verjetno totalno zgrešeno, ne. Češ kako, se tukaj pa že 40 let jaz hodim čez, ne. In samo reči, ja, tukaj smo pa mi od nekdaj imeli zelenico, ne, pa tudi, ne vem, v prostorskem aktu je mogoče določena kot taka, to še zmeri ne pomeni, da so tudi lastniška razmerja gor ustrezno urejena, ne. Oziroma tukaj so. Ta oseba je to zadevo dobila nazaj, ne, je verjetno že zdaj zemljiško knjižno opisana in pač izvaja gor neka lastninska upravičenja, kar pomeni, da vse ostale da vsem ostalim omejuje dostop do te površine, ne? Ampak zdaj, če pa recimo občina misli, da tam bi pa mogla biti neka javna površina, nek park in podobno, ali pa da bi se tam gor mogel vrstiti nek javni program, bi pa pravzaprav to zadevo mogla urediti tudi po tej stvarno pravni plati, ne? Zanašati se na zasebne lastnike, da bojo pravzaprav varovali nek javen interes, ne, ali pa da ga bojo udejanjali, je mečken iluzorno. Ne. Tukaj pač morajo biti določeni mehanizmi, ne, in stvari je treba urediti. Pametno upravljanje sam terja to, da poveš, kjere so te površine, ne, ker to tudi izhaja potem, ne, iz nekih ne vem, bom zdaj rekel, na tok pa tok stanovanj mora biti otroško igrišče ali pa mora biti zelenica, ne, mora biti park, mora biti cestni dostop in podobno. Sam to je treba vse pametno načrtvati in potem tudi pametno dejanjati. Upravljanje prostora na tak način je ena bolj zahtevnih upravljalskih nalog sploh. Ne. Tukaj se pač nič ne zgodi samo zato, ker si je nekdo zaželil. Stvari je treba urediti. Ja, seveda. Zdaj, težko je govoriti o davčnih spodbudah, ki trenutno jih seveda ni. Ne? Davčen zakon, tak kot je bil leta 2014 sprejet, pa pol tudi razveljavljen, ne? Oziroma 2013 sprejet, pa 2014 razveljavljen je bil, ni vseboval glih enega pretiranega nabora nekih mehanizmov, če temu rečemo, neke zemljiške politike. Ne? Seveda tudi zato, ker je bilo mišljeno, da gre vsta denar v nek državni proračun. Jaz mislim, da že z tem novim principom davčnega, se pravi nepremičninskega davka, ki seveda je šele v delu, ne, v tem trenutku še ne vemo, če bo sploh podprt ta projekt, gre na to, da so te pravzaprav prihodki davčni, da so prihodki občin. Ne. S tem bi potem občina lažje nekako gospodarila. Pri nas imamo že pravzaprav bolj ali manj vse predpise, ki jih rabimo. Še preveč jih imamo, ne, če govorim tako ongro v Sloveniji. Problem je v izvajanju, problem je v pristojnostih, ne, sam zakon pa, lejte, je relativno limitiran. Ne. Kot rečeno, vidimo marš, da je, da po istih zakonih nekateri delajo in uspevajo narediti, ne, nekateri drugi pa ne, ne. Potem to mene pač navaja na misel, da mogoče pa ni stvar toliko v zakonu, kot je v pristopu. Zdaj bo mogoče izpadli tako grdo pa kritično, ampak mogoče Slovenci imamo to v misli, da takoj, ko naletimo na nek tak problem, ne, ja, kje pa občina, pa kje pa država. Ne, pa se pa vidi, da tisti, ki pa stopijo skupaj in pa doskrat tudi uspe. Ne. Zdaj nekdo bi to lahko rekel, ok, ampak to pomeni, zakaj pa pol rabimo vas konkretno, ne, gospod Ivani, če ste na državi ali pa kogarkoli drugega, če lahko mi sami to naredimo. Ne. Ok, tudi legitimno vprašanje. Tako kot posod, no, ko se vzamejo ljudje skupaj, lahko marsikaj naredijo. Ne? In recimo glih na tem področju se konc koncev tudi vaša iniciativa je čist zasebna, ne? Pa ste to detektirali kot problem, pa se pač s tem ukvarjate. Ne? Lahko se pa tudi ne bi.
Ne? In ne vem, mogoče tudi že tale projekt bo nekomu pomagal, da, da lažje nekaj udejanj. Jaz osebno bi jo. Ne? Problem je pa seveda zmer ta, da, da bi mogel, ne vem, tudi uporabniki teh zadev bi se potem mogli zavedati, ne, da, da so pravzaprav, ne, ne bom rekel gostje, ne, ampak da uporabljajo neko zasebno površino in da se je treba temu primerno obnašati, ne, se pravi nekako spoštljivo, ne, da, ne vem, da ne zaparkiraš, da ne smetiš. Ne, tako da meni bi se to zdaj logično, sej, to, kar pravzaprav tudi vi sprašujete, je na nek način ena taka hibridna zadeva. Ne? Zdaj ne moramo reči, da so vse te površine javno dobro. Marsikaj je v zasebnem, ampak lahko ima to funkcijo. Ne? Recimo glih v soseskah, neka, neka igrišča notranja, neka atrijska, v teh, bom rekel, zdaj bom dal primer, kaj pa so vem, tisti bloki tam na Rašiški v Ljubljani, ali kje so že nekaj, so take velike površine noter zelene. Ne? A, sej, a, a temu res lahko rečemo, da je to javno dobro, sej ni kar od vseh. Ne? To je mišljeno za prebivalce tiste soseske, ne? Ampak recimo, če si pa oni uredijo igrišče, ne? Pa ne vidim razloga, zakaj se ne bi tudi do drug lahko prišel seveda tja s svojimi ne, otroci tam tja igrati ali pa kakorkoli že, ampak treba je pa se zavedati, kje si, ne? Možno je na temu delati, da pač učiš sebe, pa učiš druge. Ne vem, zdaj, v zakon napisati, bodite, bodite proaktivni ali pa plasirajte svoje ideje na kulturen in lep način ali pa napisati občini, občina upoštevaj svoje občane, to je brez veze, ne? To ni stvar predpisa. To je pač stvar enega dobrega vodenja procesa. No, se, ne vem, mislim, meni se zdi, da še kjerkoli na svetu, o čemerkoli se pogovarjamo od ne vem, delovnega okolja v službi ali pa do takih zadev, kot so javne obravnave prostorskih aktov, da je več komunikacije zmeri praviloma boljša zadeva. Ne? Mislim, končen rezultat je boljši. Mogoče tudi zato, da, da se ta empatija nekako spostavlja, ne? Da razumeš nekoga, ki nekaj zahteva, da veš, da ni to samo nek težak, ki od tebe kot uradnika nekaj hoče, ali pa da tudi ti probaš razumeti, bom rekel, v drugo smer, da neke stvari pač morajo biti ali pa da morajo biti narejene na tak način ali pa da so pač tako predpisane in da tukaj tudi nimajo vsi čist prostih rok. Ne? Tako da, ja, kultura je nekaj, kar, mislim, če bi se dal predpisati, pa bi jo verjetno že, ne.